Ponovno pozdravljeni, voda je vroči stol. Zdaj, če nadaljujemo, v bistvu še ena zanimiva tema. Ne? To se pravi, seznam davčnih dolžnikov je objavljen, ampak mislim pa, da v Sloveniji ni seznama, recimo, glede na trend v Evropi, kjer se vsi ukvarjajo z davčnimi oazami in pridobivanjem denarja iz davčnih oaz. In mislim, ravno danes, mislim, da je Nemčija začela velik 400 davčnih uslužbencev je začelo v bistvu z izterjavo davkov, ki izvirajo iz tega. Ne? Tako da, zakaj pa recimo davčni urad ni naredil nič z tistimi, ki so 20 let recimo spravljali denar v davčne oaze in zdaj seveda ga veselo porabljajo in gledajo to, kar se v Sloveniji dogaja po vaši oceni. Mislim, gospod Jeraj, v bistvu, ne? Davčni urad ima tule po mojem dve težavi. Prva težava je, da zelo slabo spremlja to transakcije, mednarodno, tako, v bistvu to mednarodno davčno in pravno razvoj davčnih sistemov tudi v sosednjih državah. Zaradi tega se v bistvu zelo, zelo slabo prilagaja aktualnim trendom, ki so povezani z davčnim optimiranjem. Ker to je direktno davčna utaja, ne? V bistvu, ne? Ne, mislim, zdaj tule tist, kar je treba najprej ločiti, je davčno optimiranje in davčno utaja. Za davčno utajo gre, če ti dobiš iz britanskih deviških otokov račun za svetovalno storitev za 100 tisoč evrov, ki jih nakažeš na račun na britanske deviške otoke in storitev ni bila opravljena. V tem primeru si ti v bistvu s tem računom dejansko znižal svojo davčno osnovo in si plačal manj davka, kar pomeni, da si davek utajil. Če ti naročiš storitev pri firmi iz britanskih deviških otokov, ki ti storitev dejansko lahko opravi in če ti storitev plačaš po njeni tržni ceni, se pravi, da imaš dokazilo o tem, da ti je storitev bila opravljena in da ti je bila opravljena po tržni ceni in da veš, kdo ti jo je opravil, pa te transakcije ne morajo biti sporne. Davčne zakonodaje se lahko v tem primeru proti utajam borijo tudi za tako imenovanim davčnim oteglajem. V slovenski zakonodaji imamo že od leta 2007 obveznost, da v primeru, ko družba iz Slovenije plača storitev v državo z ugodnejšim davčnim okoljem, mora plačati 15-odstotni davčni oteglaj. Se pravi, mora plačati davek od dobička po stopni 15% na prihodke. Slovenske firme so plačevale davek po stopni 20% na dobiček, od 100 tisoč evrov, rečemo, da je bila dobička 30%. Tuja firma ga je plačala 15 tisoč evrov, slovenska ga je plačala od 30 samo 20, se pravi, samo 6 tisoč evrov. Ker pomeni, da so firme, ki so poslovali v davčnih oazah in ki so v Slovenijo zagotavljale storitve, dejansko bile bolj obdavčene, kot so bili obdavčeni domači rezidenti. Zdaj, davčne oaze so za posameznike zanimive zaradi tega, ker ponujajo ugodnejše davčno in ugodnejše poslovno okolje. Se pravi, imaš stabilen davčni sistem, ki se ne menja tako pogosto kot v Sloveniji. V Sloveniji smo v letu 2004 davčni sistem obrnili na glavo, ko je vlada oziroma ministrstvo za finance videlo, da je sistem preveč konzervativen in da je kapital otekel v tujino, so ga spremenili zopet v bistvu v ugodnejšega. In če danes pogledamo, je slovenski sistem zelo primerljiv nizozemskemu, ciprskemu, švicarskemu, zaradi tega, ker stopnja davka dobička tudi v Sloveniji pada. Slovenijo jo prilagaja ravno zaradi tega, da bi postalo slovensko davčno okolje bolj ugodno. In Slovenija je, bom rekel, davčna oaza za firme iz Nemčije. Kapitalski dobički so obdavčeni samo v višini v 50%, dividende so 50% kapitalskega dobička, ki ga ustvari firma za prodajo deleža tuje družbe oziroma tuje ali domače finančne naložbe se vključi v davčno osnovo. Se pravi, da je efektivna stopnja davka, rečemo tam, manj nad 8%. Dividende, ki jih slovenska firma prejme iz tujine, so celoti izuzete iz davčne osnove. In to so tudi prednosti, ki sta jih Nizozemska, Cipr, Švica, ki so jih ponujali v letu 2004, ko je kapital bežal iz Slovenije. Se pravi, Slovenija je v tej luči postala davčna oaza in more se zavedati, da v bistvu davčni sistem, ki ga imamo, more biti konkurenčen. Smo premalo davčno okolje, da bi si lahko privošli, da bomo, bom rekel, imeli najbolj rigorozen davčni sistem. In če pogledamo, smo, bom rekel, na dobri poti, da smo davčno ugodna jurisdikcija. Edini problem, ki nas tepe, je previsoko obdavčitev dela. Uh-huh. Se pravi, v Sloveniji se, bom rekel, 70%... Stroški dela so previsoki, v bistvu še... Ne sami stroški dela, ampak obdavčitev stroškov dela je previsoka. V bistvu v Sloveniji se 70% dohodnine, se pravi, dohodko iz kapitala pobere od upokojencev in od delavcev.
Ampak zdaj, če primerjamo ta davčni dolg, ne, ocenjuje se, da je nekje 20 milijard recimo kapitala slovenskega v tujini, medtem ko je bistvo davčni dolg je 1 milijardo, ne, bistvo, ne, to so neke ocene grobe zdaj. Mogoče gospod Snežič ali pa gospod Petavar. Jaz bi mogoče povedal, da skozi govorimo o tem Cipru, da je ta Cipr kot neko zlo, ne vprašamo pa se, kdo je največji plačnik iz Slovenije v Cipr, to je namreč Petrol. To je res, mislim, je da je pred kratkim nakazal 300 milijonov no, evrov to bi rad povedal. Cipr. Zakaj mislim. Potem tu noben davčni inšpektor ne gre raziskovati Petrola? Kaj se tu dogaja, zakaj se tu v Cipr nakazuje? Kdo stoji za podjetjem, kateremu Petrol nakazuje te blazne vsote denarja? Mislim, da je lastnik ciprskega Petrola, da je lastnik neka avstrijska podružnica ne, slovenskega Petrola. Ne. Oziroma, Cipr kupuje očitno naftne derivate na Cipru. Kupuje Petrol. Petrol kupuje na Cipru. Zakaj ravno tam? Zakaj no, ravno ampak to je bil sistem v bistvu teh firm, mislim, imamo kup primerov teh državnih firm, ko pač se v Sloveniji niso mogli potegniti denarja iz državnih firm in so potem kupovali firme po Balkanu. In oni ne kupujejo firme, oni kupujejo pač blago, torej naftne derivate, ampak zakaj ravno na Cipru? Zakaj potem hodijo do posameznikov in sprašujejo, zakaj pa vi nekaj kupujete na Cipru? Zakaj ne gredo torej do Petrola in sprašujejo, zakaj ravno na Cipru kupujete naftne derivate? Torej, to pa se na mene vpraša. Vsi to je zanimivo vprašanje. Pravno to bi želel, da bi dobil enkrat odgovor, mogoče od davčne uprave, ampak ga ne dobim. No. Mogoče ga boste dobili od Petrola, v bistvu. No. gospod Petavar. Ja, ne, mogoče ta primer, jaz bi tako rekel, ne. Zaprav ne vemo, mogoče pa dokarija to gleda. Ne. Mogoče se to morajo nekatere politične... Pregledi, kljub te, mogoče so javna zadeva, ampak so še vedno sodijo po davčno tajnost. In saj v tujini ne, velja za te naftne družbe to, da so v marsikateri inšpektori, ker imajo posebno sobo ali posebne prostore, kjer dnevno gledajo. Še bolj gledajo pa se pri teh proizvajalcih trošarinskega blaga, ne, glavno cigarete pa, se pravi, tobak, tobačne izdelke in pa naftne derivate, ne, kjer pač tekoče spremljajo poslovanje, tako da se to spremlja. Zdaj, ali se v primeru Petrola spremlja, ali se ne spremlja, to No, ampak dosti je teh primerov državnih firm, nakupov deleža na Balkanu, to je bila modni hit, bistvo neke časa. Samo še nekaj, pogledajte, v Petrolovem primeru gre za nakup nekega blaga, kega še celo vsi poznamo, naftni derivati. Zdaj, so to dela po primernih cenah ali kako, to je dejansko vprašanje. Ne? Ampak gledaj moramo že kar a priori reči, da gre denar kar nekam tja na Cipr in tam potem nekje ponikne, ne? Ker za to nekaj dobimo. Morda celo bolj ugodno dobimo, kot bi sicer, ne vem, od koga se to kupuje. Ampak znano je, da ima ogromno ruskih podjetij ali pa podjetij z ruskim lastništvom, pa razne podružnice, pa ne vem kaj, račune na Cipru, ne, iz znanih razlogov, ne, imamo šli še enkrat vse to, ne, in se pač pri nekaj od teh družb kupuje in gre pač denar na Cipr, namesto še ne vem, recimo v Avstriji ali pa na Norveško ali pa kaj jaz vem kam, ne, k tem proizvajalcem, z tem, ki črpajo nafto direktno, oziroma ki prodajajo naftne derivate direktno, ne. To je, bi pa še en vidik tega opozoril v taj, ne, ki je pa bolj povezan mogoče s fizičnimi osebami kot s pravnimi. Ne. To so pa ti slavni seznami iz Liechtensteina, Švice pa še kje. No, ampak recimo Nemčija to kupuje, je drago 4-5 milijonov plačala in dobila. Rame, to hočem reči. Kolikor vem, je bil prvi primer, da se je to kupili iz Liechtensteina, pa je tako pa tisto šel v Avstralijo, ne, ali se je dal obraz spremeniti, ne, tako da ga ne bi prepoznali, pokasirali nekaj 4 milijone. Ne. In slišalo se je, da na tistem spisku niso bili samo Nemci, ampak tudi Slovenci. Ampak so bili tudi naši rezidenti, državljani, ne, ni važno, ne. In na posebno vprašanje, ki je bilo postavljeno takratnemu direktorju davčne uprave v neki podobni oddaji, kot je tale, je bilo, če razpolagajo spiskom. Nemci so nekako dal vedeti, da so ta spisek prijateljsko odstopili, da ni bilo treba plačati. Ne? Odgovor je bil zagonetni na smeh, skratka nismo vedeli. Zdaj, drug tak primer je Zvezna nemška država Porenje Vestfalija, kupila, mislim, da v Švici nekaj takega. Ne? In nekateri naši so tudi ljubitelji Švice, tudi v tem pogledu. Ne? In zdaj, so ta seznam nam dali, mislim, tudi nam posredovali, ali niso lahko, da v sklopu sodelovanja v Evropski uniji so to tudi naredili. Ne? Nisem pa še slišal, da bi koga po domače prijeli, ker so pa ga vprašali, odkriti 15 milijonov v Credit Suisse.
Ja, to je res zanimivo vprašanje, ki pač me glede na ravno v povezavi s tem spiskom, da se, to so pa dejansko davčna, mislim, večina primerov je davčnih utaj, v bistvu, ne, mislim, pri nakazovanju v davčne oaze. No, vsaj po nekaterih tudi preiskavah, ki, oziroma podatki, ki so jih pridobili neodvisni novinarji, mednarodni, in ta spisek bo preko slej prišel na dan, po mojem, bo bolj zanimiv kot spisek davčnih dužnikov. Glede, tu bi jaz eno stvar, da davčno utajo, oziroma davčno goljufijo, je treba gledati širše in jo dokazati. Če samo nekomu najdete, ne vem, 10 milijonov, 50, korkoli, na računi v Švici, treba mu dokazati, odkot je ta denar, da ta denar izvira iz kaznivega dejanja davčne utaje. Torej, ne moramo kar nekaj reči, to je davčna goljufija, ker ima denar na računu. Kolikorkoli, ali je to 10 tisoč evrov, ali pa to 10 milijonov, treba je dokazati, odkot prihaja ta denar, ali izvira iz kaznivega dejanja. Ne pa kar a priori reči, nekdo ima 10 milijonov na, ne vem, v Švici, to je izvira iz kaznivega dejanja davčne utaje. Ne? Treba je torej dokazati davčno utajo, ne pa reči, to je davčna utaja, ker ima človek na računu denar. Laga ima iz različnih naslovov. Lahko je nekdo mu posodil, lahko je podedoval. No, pa zdaj bo verjetno zelo zanimivo, ko bo tretja faza privatizacije, ne, bistvo, ki se pripravlja, bo verjetno ta kapital se začel vračati. Ne, mislim, a bomo šele potem zvedli, ali koliko kapitala slovenskega se bo vrnil nazaj kupovati deleže v slovenskih podjetjih, ki se bojo prodajali. Mislim, ne. Jaz mislim, da je ta kapital toliko plah, da se v Sloveniji... Da se ne bo vračal v nakupe deležov, mislite zdaj? Ne bo vračal. Zdaj, razlog, zakaj imaš denar na švicarski banki, razlogov je lahko več. Razlog je lahko to, da se bojiš... Nezaupanje v bančni sistem. Razlog je lahko nezaupanje v bančni sistem. Se pravi, da poznam posameznika, ki bi danes želel imeti 1 milijon evrov na depozitu samo v prejni slovenski banki. Ta posameznik si je ta denar razdelil verjetno med večje število bank, oziroma si je podpozil... Govorite o konkretnem posamezniku, ali mislim... Ne, o posamezniku, ki razpolaga za 1 milijon evrov, ki jih ima na depozitu. Vemo, da statistični urad je v lanskem letu objavil podatek, da slovenski državljani dejansko mislim, da imamo 40 milijard evrov prihrankov v različnih oblikah, od tega jih je 16 milijonov evrov v prihrankih v depozitih na bankah. Ampak koliko je pa potem zunaj teh depozitov po vaš, tega, po grobi oceni? Tega ne bomo nikoli... Mislite, 16 milijard je v slovenskih bankah? To je podatek statističnega urada. Ne vemo, vključuje depozite pri slovenskih bankah ali vključuje tudi depozite v tujini. Tega podatka nimam, ampak zelo verjetno so posamezniki pri izbiri bank zelo previdni in imajo verjetno raje tradicionalne banke. A so kakšne omejitve pri transferju? Recimo, če nekdo hoče recimo iz ene slovenske banke prenesti denar v Švico, v bistvu nakazati denar v Švico? Omejitev ni, ampak v bistvu obstaja pa to obveznost poročanja uradu za preprečevanje pranja denarja, financiranje terorizma, se pravi, uradni organi in v Sloveniji in v Švici v tem primeru lahko do določene mere razpolagajo z podatki o transakcijah. Tudi v bistvu vidimo, da so banke dolžne davčni upravi oziroma uradu za preprečevanje korupcije poročati o vseh nakazilih v jurisdikcije, ki so na seznamu, mislim, na 42 jurisdikcij in ta seznam se tudi v bistvu aktualizira, bom rekel, vsake tog časa. Se pravi, ti podatki so javni, mislim pa, da ne vključujejo podatkov o transakcijah fizičnih oseb, ki so denar prenašali v tujino. Zdaj tudi tule, če imaš 15 milijonov evrov na računu od leta 2000 in ta denar samo, bom rekel, prinaša obresti na depozite, je tvoja edina utaja, če teh obresti nisi prijavil davčni pravi. Ki si jih zaslužil v tujini. Ki si jih v letu 2012 zaslužil in od njih si dolžil plačati. Oziroma obresti, ki si jih dobil v tuji banki. Ki si jih dobil v tuji banki na depozite za leto 2012. Če teh obresti ne prijaviš, je to davčni prekršek, moraš plačati dohodnino od obresti po stopni 20% in morebitno globo za prekršek, mislim, da je 1200 evrov. Se pravi, to je v tem primeru edina utaja. Problemi se začnejo pojavljati, ko se v zadevo vključi korupcija, ko se vključijo v bistvu druge oblike organiziranega kriminala, ki dejansko, bom rekel, denar nalagajo iz dejavnosti, ki niso bile ustrezno plačene. To se pravi, ki niso legalne iz mamil in iz trgovine z mamili. Izvolite. To je potem kaznivo dejanje pranje denarja. Kaj govori zakon? Kadar ti denar, ki je pridobljen iz kaznivega dejanja, plasiraš v legalne posle in s tem ga nekako legaliziraš, temu se reče kaznivo dejanje pranje denarja. Način, kako bi lahko država
Slovenija prišla do kapitala, ki je skrit, pa ne da izvira iz kaznivih dejanj, samo da je skrit, ker marsikdo ne želi pokazati, koliko ima, je ta, da se pozove, da se ves kapital... Davčno amnestijo, mislite? Neke vrste amnestija, kot je imela Italija, se prinese denar, noben ne bo ne kaznovan, ne inšpiciran za ta denar, ki ga prenesel v Slovenijo, popiše se premoženje vseh državljanov Republike Slovenije, torej vseh rezidentov. To je vaše stališče, da bi bilo treba bilanco narediti. Narediti otvoritveno bilanco neke vrste. Popisati premoženje, tako smo popisovali nepremičnine. Od vsakega so se popisali nepremičnine. Dajmo popisati celotno premoženje, kaj ima fizična oseba. Naj prinese denar nazaj in popišemo, kaj je prinesel. In šele od tu naprej, torej neke vrste od nulte stopnje, od nule začeti, ugotavljati prirast tega premoženja in obdavčiti prirast tega premoženja. To je edini, se mi zdi, legalen in normalen način, da lahko začnemo. Če pa kar tako govorimo, on ima tam 50 milijonov, njemu je umrl pradedek, je podedoval 10 milijonov, ta je dobil posojilo, to je nonsens. In kaj dela naša davčna uprava? Na podlagi 68. člena ravno dela to. Reče, nekdo ima 2 milijona, ne glede, kje jih je dobil, ima 2 milijona in obdavči z dohodnino ta 2 milijona. Kljub temu, da zavezanec reče, ta 2 milijona imam jaz že od leta 96. Kje si jih podobil? Pa reče, pogledajte, ne rajim povedati, kje sem dobil leta 96, 2 milijona. Mogoče sem za čase jugoslovanske vojne pridobil ta denar. Nisi povedal, kje si dobil in te obdavči za 42%. To ni prav. Treba narediti popis premoženja, neke vrste nulto točko, in odakrat naprej ugotavljati razliko od popisanega premoženja in naslednjega prirasta premoženja. To je edini pravilni način, če želi davčna uprava inšpicirati fizične osebe. Gospod Petavar, gospod Jeraj, je to možno bistvo, na ta način rešiti zadeve? Zdaj, če pogledamo, recimo, kako so v Italiji rešili problem velikega odliva kapitala v Švico, ne? Tam je pač bilo tako, iz kapital je dokajšnji meri izviral tudi iz utaje, ne vse, ne, mislim, še enkrat, doben argument, ki ga danes tule rečemo, skoraj ni tak, da je bil sam črn, pa sam bil, to mislim, se strinjamo vsi, ne. Ampak oni so tako naredili, da so pač pozvali, dali nek rok v tem času, pripeljte ta kapital v državo, neki so ga obdavčili, ne, prav dost, ne, to je država nekaj imela, pa takrat naprej je bil tist kapital, ki je bil tam legalen, ne, in potem seveda so pa začeli nekoliko bolj tekoče spremljati, oziroma italijanska davkarija, zlasti zdaj, ker je država v krizi, je še nekoliko bolj, kot se temu reče, temeljita pri razno raznih teh zadevah. Zdaj, kar se tiče pa tega predloga, o davčni amnestiji, zdaj, ne bi to vse noter, kar, mislim, teoretično je izvedljivo, v praksi si pa tega skoraj ne predstavljam, ne, da bi to... Zakaj mislite, da ne? Zaradi tega, ker ne bodo, kljub davčne amnestije, ne bo nihče pripravljal, ker se... Nas prvič je treba imeti neko politično voljo, da se ta stvar sploh naredi, ne. Nisem prepričan, da obstoja. Drugič... Zakaj ne mislite, da ker so vse garniture upletene v to? Ja, zdaj tudi, ne, marsikdo je upleten zdaj, če bi na to področje prišli, rabo še ni dve taki oddaji, pa jih nima, ne. Če imate podatke, jih bomo ne volje. Če bi imel podatke, bi jih kam drgam dal in če bi izvedel, da sem jih kam drgam dal, ne bi jaz to nobenje vdaji več. To vsi tu vodimo na jasno. Zdaj, ne, lahko bi mogoče ta italijanski primer pač imeli, da bi pač kapital pozvali nazaj, ne vem, 10%, 15% ga pobrali, ostalo je legalno, kakorkoli je. Ne. Čeprav ne izvira vas ta kapital iz nelegalnih zadev. Naprimer, jaz le zadenem na lotu 3 milijone, ne, dan denar ven v Švico, kamarkoli, prosto je, nič nisem golfal dal, pa tako tako tegnejo od dobitkov, ne. Že štartu. Ja, štartu, ne, ostalo je moje. Ampak, bistvo, ravno prej smo se pogovarjali, zdaj, denar, ki je ustvarjen, bistvo, v tujini, če je slovenski rezident, mora davke plačati v Sloveniji, ne, bistvo, ne, mislim. Čakajte, to je pa druga zadeva. Mešamo malo. Če treba je plačati takrat, ko se ta kapital ustvari, ne pa potem, ko je naložen, takrat se plačuje samo davek od obresti. Torej, če imate vi naloženih v Avstriji 1 milijon evrov, plačujete samo davek od obresti kot rezident Slovenije. In če jih ne bi, je to kaznivo dejanje? Ne, to je prekršek. Do 50 tisoč evrov utajenega davka je prekršek. Šele nad tem zneskom je kaznivo dejanje. Ne? Torej, redko kdo verjetno zasluži več kot 50 tisoč evrov obresti.
Torej, gre za moral imeti kapitala v tem primeru. Ja, odvisno od stopnje obrestne mere. Ne? Tako, ne. Ki je nizka, v bistvu, ne? V bistvu, za depozite. V bistvu. Avstrija je zelo nizka, cirka 1-2%, niti približno tako kot pri nas. Ampak je možno, recimo, je možno, gospod Snežič, v bistvu zdaj, ker smo pač, če zaključimo s to temo, recimo, objave davčnih dolžnikov, je možno nekaj podobnega, kar smo se pogovarjali tudi v recimo davčne amnestije narediti na področju, na tem področju v bistvu in neko točko določiti in ali iti v odpise teh davčnih dolgov ali v sodne, ali zaključiti in v bistvu na neki točki začeti in izčistiti to v bistvu, ne, je možno to. Jaz mislim, da davčna prava bi potrebovala zakonsko podlago za to, da bi se bila v posameznih primerih lahko izpogajala za znesek davka, ki ga je posameznik v določeni trenutku sposoben plačati. Če ugotovijo, da je posameznik davek utajil in da ta sredstva še ima zbrana, mu jih, bom rekel, pač morajo jih od njega izterjati. Če pa vidijo, da, bom rekel, je pač podjetnik, bo postal dolžen, se pravi, tudi v praksi poznamo te prostovoljne prisilne poravnave, se pa bi pa moglo obstajati možnost, da bi se podjetniki davčna prava dejansko dogovorila o načinu poplačila tega dolga. Ampak je potem objavi tega davčnega, bom rekel Schindlerjevega seznama sploh še to možno, v bistvu ne, gospod Snežič. Poglejte, jaz mislim, da bi bilo možno, če bi ta seznam, kot sem že na začetku povedal, imel dolžnike, ne pa potencialnih dolžnikov. Torej vsak, ki bo zmagal na upravnem sodišču in se danes znašel na seznamu, verjetno tožil državo. Tožil bo davčno upravo. Nekaj je bilo že napovedanih tožb za samo bistvo. To je normalna stvar, ker to gre za neke vrste žaljivo obdolžitev. Da nekdo reče za tebe, da si neplačnik, ti čez dve leti na upravnem sodišču zmagaš in nisi nikdar bil neplačnik. Torej, čim dobiš ti sodbo upravnega sodišča, pozitivno rešeno, nikdar nisi bil dolžnik. Ti se pa danes znajdeš na tem seznamu. Kaj boš naredil? Gre za žaljivo obdolžitev, celo jaz bi vložil kazensko ovadbo, kajti kazenski zakonik omogoča tudi vložitev kazenske ovadbe zoper tistega, ki te je dal na ta seznam in naredil žaljivo obdolžitev, kajti obdolžil te, da si dolžnik, kljub temu, da nisi. Zdaj, kako se bo, gospod Petavar, kako se bo ta zgodba s temi objavljenimi seznami končala po vaše ocene, bistvo, oziroma kako daleč bo to šlo, ali bo to zdaj bistvo, stalna praksa v Sloveniji, ali je to zdaj zgolj neko čiščenje nekih desetletnih ali pa mogoče še večletnih problemov, ki niso samo davčni problemi, ampak so verjetno tudi posledica ekonomskega situacija, pa še kakšne drugačne. Ja, zdaj, predvideno je, da bi se ti seznami objavljali mesečno, oziroma žurirali mesečno. Kolikor vem, zakon, ta 20. člen, ki je to omogočil zakon o davčnem postopku, nima časovne omejitve. Tako da, kar se tiče objavljanja, ja, koliko časa se bo objavljalo, to je zdaj nemogoče reči, dokler se zakon ne spremeni, če se bo. Kar se tiče efektov te objave, sem že v začetku vedel, prav velik ne, ampak s časom bo to verjetno pripomoglo k temu, da se boljši bo kulturi, bistvo. Boljši kulturi se bo tega čim manj znašlo. Ne? Nekje pa res, zdaj, eden od razlogov, zakaj pa je to toliko tega gor, toliko neizterljivega. Je pa tudi dejstvo, da davčna uprava je seveda že prej imela možnost stvari izterjati. Ampak so bili čist možno razni pritiski, taki in drugačni, da je ne zlasti v primerih, ko je šlo za davčne zavezance, z več sto ali več tisoč zaposlenih, ki so v bistvu rešvali socialno stisko. In zdaj, da je davkarija podlegla tem pritiskom iz politike, je po svoje pa tudi razumljivo, ker ti direktorja davčne uprave nastavlja vlada, ne? Uh-huh. Imenuje vlada. Ne? Daj, tak je mogoče tudi na pritiske v tem malce bolj občutljiv. Ne? Tako da ravno vse krivde tudi. Mislite, da bi moral parlament imenovati? Ne vem. Namreč nekje, ko zdaj tehtaš, kaj je nares, ne? Po en strani smo tudi danes slišali, pa tule v razpravi, ker bi v nekih primerih bilo smiselno, pa dajmo mu pol leta še odloga. Ne? Samo prej je tudi vedno težko reči, ali bo tiste pol leta odloga pomagala, ali bo sam davčni dolg takrat narastil. Ne? Tako da tle bi rekel, tle vnaprej težko biti pameten, potem, ko se pa enkrat stečaj zgodi, ne, takrat pa so stvari jasne, pa lahko potem razpravljamo, da bi oni morali prej ukrepati.
To pa ne pomeni seveda, da v vseh primerih davkarija ne bi mogla preukrepati. Ne, se pravi, del krivde je nesporno tudi tam. Jaz bi samo prosil še režijo, če nam lahko da rezultate, ali je objava davčnih dolžnikov PR-ovska poteza, če lahko samo dobimo rezultate PR-ovska poteza, sramotilni steber ali učinkovit ukrep davčne uprave, mislim, če lahko samo režija mi sporoči rezultate, ker ne... Ja. E, 62% meni, odstotkov meni, da je to bolj PR-ovska poteza, 26% da je to sramotilni steber, 12% pa učinkovit ukrep davčne uprave, pa me mogoče zanima, kaj pravite še na, na mnenje ljudi, ne, v bistvu, ne, mislim, oziroma, ja, ker je pač to postalo, izvolite. Jaz bi rekel, da je bilo to za pričakovati, kot skos že cel čas danes o tem razlagamo, kaj so naredili, objavili svoj dolg seznam, kateri ni pravnomočen in to so ljudje tudi danes tekom oddaje očitno to spoznali, zato je tudi takšen rezultat. To je moje mnenje. Kaj mislite, kakšne, mogoče še gospod, gospod Jeraj, kakšne posledice bo imelo to v bistvu, po vaši oceni, ali bo to, ta objava imela neke pozitivne posledice na dolgi rok ali ne, v bistvu, ali je to bolj v bistvu, bi rekel, Zanimivo je spremljati v bistvu, kakšne posledice ima objava, javna objava določenih podatkov v Sloveniji. Bomo rekel, prvi dan je bilo zelo veliko zanimanje, ko so bili objavljeni seznami lastnikov nepremičnin. Ljudje naslajali. In so bile objavljene cenitve. Zelo veliko zanimanje je bilo tudi v bistvu, ko je bil objavljen prvi seznam za nakazili v davčno ugodne to je res, ja, oaze. Zelo veliko zanimanje je bilo v bistvu, tudi zdaj z davčnimi dolžniki. V končni fazi se pa za zadevo morajo ukvarjati ljudje, ki so plačeni za to, da preganjajo utajevalce, da izterjujejo davke. Se pravi, to je njihova poklicna zaveza. Če so podatki javno objavljeni, bom rekel, lahko kakšnega podjetnika spravijo v manj ugoden položaj, ampak ker verjetno ni dolžen samo davčni upravi, ker, kot smo že povedali, mu, bom rekel, njegovih pogajalskih izhodišč toliko zelo ne poslabšujejo, ker pač v bistvu se mora vsak dan boriti, da lahko nadaljuje svojim poslom. Zdaj, da bi pa seznam v končni fazi za javnost bil zanimiv še čez 3 meseci pa skoraj da ne predstavljam. Dobro, jaz bi na te točke se vam seveda zahvalil za sodelovanje na nocojšnji oddaji Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.